Danas je naše društvo organiziralo že tradicionalni pohod Spoznavajmo Dolenjsko. Tokrat smo šli iz našega pokopališča proti Cegljnici, Grobljam, Češči vasi, v Zalogu in sedaj smo tukaj v športnem parku Konjeniškem, ki ga vodi Branko Grubačevič. Tukaj imamo malico, kratek postanek. Tega pohoda se je udeležilo 15 društev, od tega 150 članov in članic, skupaj pa je prijavljenih kar 19 društev upokojencev Pokrajinske zveze Dolenjske in Bele krajine. Vsi so večinoma saj zadovoljni s pohodom, vreme nam je služilo, sončno, mogoče na momente celo vroče, vendar tlele smo v senčki, se bomo še malo pogovorili, zapeli našo himno pohodniško in se z veseljem razšli. Povabljeni smo že na naslednji pohod, ki ga vodi, organizira Društvo pokojnicev Otočec. Z nami danes je bil tudi predsednik Ukrajinske zveze Društvo pokojnicev Dolenjske in Bele krajine Dušan Kraševec in pa idejni vodja, član društva upokojencev Mali Slatnik, Franci Dragan. Zahvaljujem se obema, da ste tudi na začetku spregovorila in pozdravila vse pohodnike. Hvala lepa in želim srečno vsem naprej. Kako sem me zadolžil, da povem vtis današnjega pohoda, moram reči, trasa čudovita, pohodniki še boljši, postrežba tukaj na tem mestu, ko smo zdaj enkratna, nekaj dobrega peciva, vinček krasen, hladen, kaj bi še človek lahko povedal, naj bo žal tistmu, ki ga ni danes z nami. In lep pozdrav sem skupaj, posebno današnjim udeležencem pohoda, Spoznajmo Dolenjsko, mislim, da je že 53-tič po vrsti. Zahvalil bi se organizatorjem za prijetno druženje in za pogostitev, ki so jo izkazali. Priporočam vsem pohodnikom, ki se še niste odločili za ta pohod, da se ga udeležite in se pridružite prijetnim dogodkom, ki se odvije na tem delu Slovenije. Društvo upokojencev Gabarje, sem pa eden od tistih, ki smo ustanovili tele pohode, ki smo začeli s temi pohodi. To je bil predsednik iz Malega Slatinka, društva upokojencev, pa predsednik društva upokojencev Brusnice, pa jaz iz Gabarja. In sem zelo zadovoljen, ko vidim zdaj tako udeležbo, in lepo izpeljane tele pohode in da si jih je že toliko priklopilo k nam, tako da vidim, da je bila ta osnova dobro speljana. Na rabo!
Radio Krka 106,6.